Dejansko vlagam v rekreacijo, kadar jo potrebujem, v znanje, torej vsaka investicija je v bistvu odložena potrošnja, tako da tisto, kar se zdaj odpovedujem užitku, je to zato, da bom lahko bolj pa več užival v prihodnje. Že meja 40 plus, ne bom, mislim, majčkeno so zategnjeni, tako, niso lih za zabavo, so bolj tradicionalno, pač dela se na delu, 8 ur, oddelamo to ob 4 domov. Nam ni problem ostati do 5, 6, 7, grem dol na pivo, se vrnem gor nazaj, nadaljujem z delom in to je to. Ampak ne delam to, ker moram, delam to, kar želim, ker uživam v tem in se zabavam. Psihologi porabljamo določen termin naučena nemoč. Jaz mislim, da na enih takih podobnih elementih se tudi v Sloveniji ta naučena nemoč kaže, kar pomeni, da so se nekateri naučili, da ne glede na to, kakšne akcije, kakšne odzive damo, ni nekega pravega odziva oziroma te akcije nimajo tistega učinka, ki bi ga oni želeli. In to je nekako tisti cikel, ki potem spodbuja to pasivnost in neko vdanost v usodo. Danes je javni uslužbenec tak, da se boji odločitve, ker bo mogel zanje odgovarjati in išče, kje točno v zakonu ali pa v pravilniku je napisan točno določen postopek, ki mu mora on slediti. Javni uslužbenec bodoče generacije bo razmišljal v svojo glavo, se bo zanašal na svoje strokovno znanje, ki ga je dobil v fazi izobraževanja in bo vedno proaktivno razmišljal, kaj bi lahko še naredil, ker je njegovo osnovno poslanstvo, da služi državljanom. Iskreno upam, da bo ta mladostniški zanos, ko bo enkrat na neko funkcijo prišel, kjer bo lahko odločil, da se ne bo postaral. Ampak zato pa mislim, da je potrebna morajo se generacije zamenjati. To ne gre na hitro. Veliko lahko naredimo že v, bom rekel, nekem izobraževalnem sistemu, od mladih nog, tako tudi tenisače od majhnega naprej trenirajo, da so enkrat hudi asi. Ampak čas je potreben, ne gre z danes na jutri, samo obupati se ne sme, pa veliko poguma je treba imeti, predvsem, česar se človek loti.